Volk piha in piha, dokler prašičko ne odpihne slamnate hiške. Pa kaj temu pujso je? Zakaj ni gradil z armiranega betona? Pač lepo narediš prečne profile statko, kot se šika, veš, kako cajta stoji taka bajta. Mama! Razumemo, da ste vedno predani poslu. Zato smo za vas prenovili poslovne pakete. Izbirate lahko med naprednim poslovnim paketom z višjo hitrostjo interneta in cenovno ugodnim osnovnim poslovnim paketom, ki mu lahko dodate telefonijo. Izkoristite akcijsko ponudbo za nove in obstoječe uporabnike. Vedno predani vam. Telekom Slovenije.